burra trita. Ni čisto normalno. Kaj te spoh nasuče? Hm? Suče sam počas. Kaj je? U nas bo bolj po mojem. Manjši koti. Ni neki ful razlike, veš? Dobre, kot da je čist druga. 15% mogoče. Ja, ja. Ne, da bi šel zve kar še enkrat. Okay. Druga se nikoli ne dvigne na zadnje. Zdala. Gde je brez? AMP. Kakšni so občutki? Občutki odlični. Daj pust, zdaj to na nerv. SLC 15 trga, gata stav. Trga. A, dobro. Dobiš na Facebook pa tole.